ki je bil vsej sezoni vedno na stopničke za zmagovalke. Kako ocenjujete to letošnje leto? Je eno težko leto. Prvo špela je, znači prvo leto po nasečnosti se vrača nazaj. Velikim korakom, še večjim kot zadnjič. Zraven ima partnerico, koja je tudi že sodelujemo, znači leto 2017-2018, znači tretja sezona, koja še vedno ima stvari koje smo za ispraviti, izboljšati, tako da je bilo teško. S tih pogojih veš koga trebaš zmagati. Vedno su neki problemi koji greju po poti na gor, ne? In maksimalno se trudiš da iz tog momenta ko kaj zaškripi da se podmaže, da se ugladi, da gre naprej. Da, vrhunski šport je res teško življenje. Ne? Znači z pogoji, ali ostalimi stvari to postane malo laže. Ker pač normalno da tudi sami tekmovalci se boljše počutijo varno, sigurno in imajo pa čim boljši pogoji, so tudi boljše pripravljeni. Tako da ja, svako leto gremo skozi to in zmagujemo tiste koji imajo nekaj ogromno več. To pomeni samo da naše znanje treninga in vse skupaj ko delamo pač je stoji na boljših osnovah. In nič nam drugo ne preostaje nego tisto znanje. In nadaljujemo in izboljšujemo način dela, tako da to pač je. Dve kolajni v dveh dneh, vem, da ste perfekcionist, ste zadovoljni? Ja, sem zadovoljen, ker že pred svetovnim tako malo nekaj škripkalo glede 200 metrov, koji v suštini samo 200 metrov. Cilj nastopa tudi na svetovnih pokalih je bio nekaj izboljšava njihovog slanja za disciplino 500 metrov. To je to, kar smo iskali notri, zato je bilo meni pomembno da budu sposobni, ne samo da, mislim, smo mislili odjaviti 200, ali ne. Ne bomo odjavili, ker tamo iščemo nekaj, kar bo im dalo nekaj več, to kar je tudi smo v suštini od prvog leta, ko gleda ste 2017, one su štartale z rezervom, da bi šle skozi distancu od 500 metrov u istom ritmu in čim bolje ekonomično, ne, čim bolje laže šli skozi stazu, ne. Znači nisu imali tisti napadalni stav od začetka, ne, ker pač 500 metrov je šprinterska disciplina i hitra. To je prvič jedna, kako bi rekao, taktika je u suštini pač greš noro, veš da na koncu plaćaš kredit, samo veš kako greš skozi to. Veš kaj, da se isplaća na koncu, ne. Špila in Anja sta prav na vsaki tekmi bili na stopničkah za zmagovalke. Pred vami je sezona, ki prinaša še nekaj več. Je to v vaših mislih olimpijska kolajna? Ja, sigurno. To si Špela isto želi in tudi Anja. Upam, da bomo vse skupaj lažje šli skozi te pogoje. Znači ne govorim samo o tih, neko razmišljam samo o pripravah na evropsko svetovno. Znači to meni pomeni že, ko stopimo na plinu v augustu, ne v oktobru, ko začnemo trenirati. Koje bomo pogoje lako takrat naredili, da vse v osnovah štarta boljše. Potem bomo na, znači naš cilj, koji od takrat gre do prvoma olimpijade, je zastavljen dobro. In štartamo dobro in potem onda jasno črta na gor. Tako da upam, da bo res to boljše. Mi bomo dali sve od sebi in več, in več i več. In agresivno napadali na tisto perfekcijno. Seveda se to želi veliko držav, tokrat bronasta kolajna, pa ste bili recimo Mačarki diskvalificirani, Nemki, niste prišli v finale. Ja. Ta vrh je kar širok. Kje vidite tisto prednost, ki jo boste lahko naučili recimo na olimpijskih igrah, da boste boljši? Ja, kot prvo Špela bo ogromno bolj stabilna. Znači ona je skozi, ko se rekel, po nasrečnosti, njene sposobnosti, tiste kar v suštini je bilo noro čisto začet v prvih mesecih po nasečnosti, te sposobnosti je dobivala še le skozi sezono. Prvi mesec poporod? Ja, znači od oktobra pa naprej. Znači v zimi, ko tudi se dela ful agresivne stvari z velikim težmi in takše stvari, neke stvari, koje ni lih poporod. Tako da takšne stvari pač, ali sploh primer tek, ne, mi tekla eno leto in pol, ne. Ne, mislim, dolgo časa ni dela neke stvari, ko
tako je, pač je trebalo tu čas da, da dobite sposobnosti, ne, tako da smo vedeli da bo se plezala gor ful hitro, močno, precizno, tako da tudi Anja, gledajte, od 2017 na 2018 je modela dosti iz njo izboljšati njene sposobnosti v enosedu, ki se jasno vidjela, takrat napredek, še več napredek, tudi napredek v letu 2019, ki je bila četrta na evropskih igrah. Ja, tudi, kažem, za njo je to ena nova se izkušnja, ker vsako leto se stopi več na plin, večje dela, postaje bolj stabilen tekmovalec, ko je sam prid potem iz tega velikog dela v špicu forme na gor, to isto je, no, ni tako laka stvar, treba iskali to, dela trdo, stisnuti znojce in res krvnički dela do samog zadnjeg dneva, da se to ispili, ono najboljše. Tako da, ni to en mač, meč koji se zlomi prvim udarcem, to je materijala tone spresano in potem sama špica iz tega, da naredi špicu, ni laka stvar.